iz življenja odličnega rodoljuba. Popotnik, ki popotuje po cestah širne naše domovine, zapazi v vsaki vasi po dvoje, v večjih trgih po troje posebno skrbno pobelenih hiš, ki imponirajo človeku že na prvi pogled, tako da poseže roka nehote po klobuku. Podobne so ocilindrenim dostojanstvenikom v plebejski družbi. Poleg velikih vrat je ozirana mramornata plošča in na mramornati plošči je zapisano z zlatimi črkami, da se je rodil v tej skrbno pobeljeni hiši odlični rodoljub. Popotnik stoji in premišljuje. Nikoli v svojem življenju še ni bral tega imena, v nobenem koledarju. Čisto neumno ime, nikjer nimajo ljudje takih imen, in vendar je bil odličen rodoljub. Posvetil je svojemu narodu moči svojih rok in svoje duše. Morda uživamo neprestano sadove njegovega dela, ali kdo se spominja na stvarnika? Ne ve mu nihče niti imena. Legel je v mrzlo postelj in ko so odzvonili zvonovi in ko se je posušila blagoslovljena voda na zrahljani prsti, je izbrisala nevidna roka njegovo ime iz zgodovine človeštva. To je nasilnost mase. Masa uničuje posameznika, ker ne trpimo posameznosti, ne posebnosti. Ali usvoji si njegova dela, posrka sok in vrže lupino na cesto. Ali kaj je naposled telesno življenje? Komaj odpre človek oči ter zagleda z začudenjem in gnusom tisto resnico, ki je hrepenelo po njih njegovo srce, že leže ter izdihne. In kaj je človeško nehanje? V trenutku, ko se porodi, je delo važno in veliko, ali kakor izgineva v megleno daljavo preteklosti, je zmerom neznatnejše in brezpomembnejše. Človeka je sram, da se je sploh kdaj ukvarjal z njim. Tako se vozi popotnik po široki cesti in mimo njega hite zelene pokrajine, dišeče poljane, obrobljene z vrsto temnih topolov, blatna mesteca s staro cerkvijo na glavnem trgu in z vodnjakom poleg cerkve in širnimi lužami okoli vodnjaka. Bele vasice z debelim župnikom, ki sedi na rdeče pobarvanem stolu pred farovžem, zelenkasto skledico na kolenih in v skledici pičo za masne piščance, veselo pršeče in čivkajoče okrog debelega župnika in rdeče pobarvanega stola in zelenkaste skledice. In popotnik gleda, in kar je razveselilo v trenutku njegovo oko, da mu je zaigralo srce v tihem zadovoljstvu, izgine daleč za gozdom, ter izgubi vso lepoto svojo, tako da ostane v srcu popotnika samo še nejasna in neprijetna slika lužastega vodnjaka in debelega župnika in masnih piščancov. Ni mogoče, da bi bilo to vse, da bi bile te neumne sanje od rojstva do smrti vse človeško življenje. Tako majhna in tako umazana čaša za neskončno vsebino človeške duše. Resnično, to ne more biti vse. Koliko ljudi je živeje ter umrjajo, a med rojstvom in smrtjo ničesar, ne misli, ne dejanj. Ne sejejo sami in tudi setev niso, ne žanjejo in tudi vredno niso, da bi jih drugi želi. Rode se in umrjajo. Osad ima svojo vrednost za osla. Teh ljudi ne rabi živa duša. Niti sami nimajo veselja nad seboj. In vendar je duša v njih. Časih zašepeče na lahko, v trenutku od Boga poslanem se zasmeje, komaj vidno iz neumnega obraza. Zasmeje se in bilaje. Najmanjšega sledu ni več po njih. Kako bi bilo mogoče, da bi se bila porodila ta nedolžna duša v tej blatni ilovnati posodi in da bi se razbila z njo? Komu je storila toliko žalega, da bi je bil mogel usoditi tako rojstvo in tako smrt? Ona dremlje in kadar dvigne slučajno trepalnice in se slučajno nasmeje, rodi slučajno prehodna dela v tem prehodnem stanju.
dremlje in počiva od velikih večnih del, ter se pripravlja na velika večna dela. Čudno je samo, da je legla na tako nečisto postelj. Zategadelj so vredni časti in spoštovanja tisti ljudje, ki ne sejejo in niso sejani, in ne žanjejo in niso žeti. Vredni so časti in spoštovanja zaradi večnih del, ki se nanje pripravlja duša, speča v njih nevrednem telesu. To spoštovanje je zelo razširjeno. Izvira iz srca, toplo in nedolžno, če tudi si ga navadni razum ne ve razlagati. Telo se prikloni nehote poseže roka po klobuku in spoštljive besede tečejo z jezika, sam Bog vedi kako. In če se človek vpraša v razsvetljeni uri, odkot to spoštovanje, ne ve odgovora in obide ga globoka žalost. Stoji pred tabo ljubljenec naroda, debel prstan na debelem prstu, rdeč bedenec na rdečem nosu. Kaj je storil tebi in kaj je storil tvojim bližnikom? Kaj je storil svoji duši? Oblatil bi jo bil, če bi vedel, da spi v njegovem telesu. In odevajo se v zlato tkane ornate, ter dvigajo kadilnice pred rdeče omozoljenim nosom njegovim. Zakaj inštinkt je pravičen in časti dela še neporojena? Pravično je, da hodijo po cestah češčeni dostojanstveniki, začasne posode kaznovanih duš. Lepo in primerno je, da so besedniki narodovi otožna gobezdala, kajti duša je nedolžna nad njih besedami. Ganljivo je, da uvijajo suknje trenutne slave okrog ledi ljudi, ki niso dali ničesar ne drugim, ne sebi, ker ne poznajo svojega bogastva in ne vidijo tujega. Tako stoji popotnik pred belo pobeljeno hišo ter gleda na mramornato ploščo, vzidano ob velikih vratih. V tej hiši se je rodil odlični rodoljub. In misli popotnikove razstrope roti, ter se napravijo na daljna pota, vse križem po prostranih poljanah domovine. Pri srcu mu je, da bi zaplakal od nerazumljive žalosti. Iz tega otožnega in nestalnega razmišljanja prihajajo pred moje omračene oči polagoma in previdno tisti znameniti dogodki, ki so se vršili ob lepih spomladnih dneh v lepi Šentflorjanski dolini. Tako se nategnejo tanke niti, potrgajo se in halja odpade in iz bube se izvije metulj. Učitelj Šviligoj je nastopil svojo tajniško službo. To se je zgodilo prve dni aprila meseca po velikonočnih praznikih. Prišel je zjutraj v šolo, toda otroci so bili na polju. Sedel je dolgo uro ter premišljeval. Stopil je naposled k oknu ter gledal po zeleni dolini Šentflorjanski. Iz polja in iz travnikov je kipelo. Vstajali so pomladni hlapovi, plavali nizko nad poljano, kakor tanka megla, ter se dvigali proti nebu. Ob cesti so rasli visoki topoli, še goli in mrzli. Toda Šviligoj je videl daleč, kako se je stresalo vejevje v veselem pričakovanju. Vzel je klobuk, zaklenil šolska vrata, ter se napotil pobožno zatopljen po vasi navzdol proti občinski hiši. Vse koče so bile zaklenjene, nikjer človeka. Pogledal je skozi okno v temno kmečko sobo. Na postelji je ležala stara ženska, obraz mrliški, v koščenih prstih silen molek s težkim bakrenim križem. Romal je mimo sadnih vrtov, mimo samotnih hiš, mimo cerkve in pokopališča. Ob pokopališču je stala občinska hiša, dolgo pritlično poslopje s strmo streho. Široka vrata so zaškripala. Šviligoj jih je pustil na stežaj odprta, da je zasijalo sonce v prostrano vežo. Nato je poiskal ključ ter odklenil duri v občinsko sobo. Obšel ga je poseben čut, podoben svetemu strahu. V občinski hiši ni stanoval nihče. Zakaj ob polnoči so prihajali vanjo neznani ljudje, stopali so po sobi s slovesnimi koraki ter govorili slovesne govore.
Zato so nastanili v hišo občinskega tajnika, ki je imel opravila samo po dnevi. V zadnji sobi, ki se je prišlo vanjo skozi kuhinjo ali preko zapuščenega vrta za hišo, je bila mrtvašnica. Švilgo je odprl okna, tako da se je zasmejala v sobo vesela sončna luč. Stene so bile sive in vlažne, nobene slike, niti razpela v kotu. Sredi sobe velika miza in za mizo dvoje težkih stolov. V rumeno pobarvani omari ob zidu je bil občinski arhiv. Švilgo je nesel stol komari, ter se je zaglobil v knjige in listi.